Sem vedela, da še ni šla. O, draga moja, ne, tebe sem čakala. Danes imamo veliko dela. Kako misliš veliko dela? Nona, jaz sem po mojem premlada, ti pa prestara, da bi delali. Pa itak danes je bil že ful naporen dan, ko so se z mami skregali. A tako, mlada dama? Premlada, da bi delala, z mami se pa že kregaš. Veš, Nona, včasih me sploh ne razume. Krega se name za brez veze, ker se nočem naučiti klekljati. Pa meni so drske čipke to klepe, klekljanje pa res za stare mame. Rajš gledam tebe in poslušam tvoje izmišljene zgodbice. Izmišljene? Odkot ti pa to? Nona, saj veš, da sem je stara že 9 let in ne verjamem več v vse. No, malce domišljije mi res še ostaja. Ampak verjemi, v vsaki moji zgodbi se skriva delček resnice. Potrebuješ samo en kanček čarovnije, pa se razkrije. Veš, Ana, v naši družini ima vsaka čipka svojo zgodbo in vsaka zgodba svojo čipko. No, in? A veš, zdaj ti bom pa povedala eno zgodbo, ki jo je meni pripovedovala moja stara mama. Ta zgodba govori o deklici, pogumni, prav taki kot si ti. Le da ona ni imela izbire in je morala klikljati. Časi so bili težki in čipka je pomenila pomemben vir prihodka za družino. Ko je bila deklica še dojenček, jo je vzgajal oče, ki je po cele dneve delal v idrijskem rudniku. To je bilo zelo naporno in nevarno delo, sploh zaradi ogromne pošasti, ki je živela globoko v izkopanih rovih. Iz dolgega spanca jo je zbudil človeški pohlep. Oče je svojih hčerk večkrat pripovedoval zgodbe o tej pošasti, a ona mu, tako kot ti meni, ni verjela. Neke noči pa se oče ni vrnil domov iz rudnika. Deklica ga je čakala kar cel teden. Potem pa se je odločila, da ga gre sama iskat v rudnik. A vidiš, kako pogumna je bila? No, jaz že nisem tako pogumna, nikoli ne bi šla sama v rudnik. Saj tega ti tudi mama ne bi pustila. Ampak deklica ni imela nikogar drugega. Zavedala se je, da je očetovo zadnje upanje. Globlji, kot je tavala po dolgih rovih, vedno glasneje slišala glasove v stenah. Kar naenkrat nastane tišina in pred njo se zgrne velika črna pojava. Bila je ogromna pošast, podobna kači, kakršne najdeš v Idrijci, le da 10-krat večja od deklice. Deklica se je ne ustraši. Pokončno se postavi pred njo in jo prosi, naj ji vrne očeta. Kača jo vpraša, kaj lahko tako drobceno in nemočno bitje ponudi v zameno. Deklica počasi seže v levi žep suknjiča in izvleče majhno, belo čipko, ki jo je sklekljala pred odhodom. Takrat pa kačo obsije svetloba. Pošast je ob tej svetli, nežni beli čipki čisto šokirana. Živela je v temi med skalami in tega ni bila navajena. Na široko odpre svoja usta in izpljune dekličinega očeta. Pri tem pa se ji odkruši še del levega zoba. Varno sta se vrnila domov. Oče je bil presrečen in ponosen na svojo hčer. Iz kačjega zoba je izdelal 12 klekljev. S časom pa se je izkazalo, da to niso navadni kleklji, ampak da imajo v sebi posebno čarobno moč. Čipke, ki jih je s temi kleklji ustvarila deklica, so bile drugačne. Vsakdo, ki jih je pogledal, je v sebi čutil veselje in srečo. In eni pravijo, da so se lahko po smrti poslovili od svojih najbližjih. In ne le deklica in njena družina, ampak celo mesto je skozi leta klekljanja zacvetilo. Kače pa niso videli nikoli več. Govori se, da menda še zmeraj gleda v tisto belo čipko. Ampak to ne more biti še konec. In še je vse to res? Kje so zdaj tisti čarobni klekeljni?
Deklica je odrasla, še naprej je rada klekljala in delila srečo vsem, ki so prišli v stik z njenimi čipkami. Ampak, ko je prišel njen čas, je te magične klekle zapustila svojim 3 hčeram. Rada bi, da bi z njihovo močjo delile dobro vsem. Vsaka od hčera je dobila enako število klekljev. A najstarejši hčerki to ni ugajalo. Bila je mnenja, da vsi klekli zakonito pripadajo njej. Iz razočaranja je zapustila sestri in pobegnila iz mesta. Bila je zelo spretna in nadarjena. Uporabila je magične klekeljne in si sklekljala obleko, ki je bila tako lepa. Zaradi čarobne moči čipke je začarala srca mnogih moških. Eden od njih je bil tudi francoski cesar, ki je takrat ravno potoval čez naše kraje. Odpeljal jo je v svoj dvorec. Ampak sreča ni trajala dolgo. Zaradi svojega bogatstva je imel ogromno sovražnikov in kmalu je bil poražen. Vzeli so mu vse premoženje in med njim so izginile tudi vse njene obleke z idrijsko čipko. Nažalost pa so izginili tudi čarobni klekeljni. Medtem pa druga sestra ni dala veliko brige na svoje nove klekeljne, dokler ji v vojni ni umrl mož. V klekljanju je iskala mir in tišino in upala, da ji čarobna moč obudi moža. Ampak klekli niso bili več v celoti in njihova moč je slabela. Zato se ji je mož prikazoval le v trenutkih, bolj kot mrzel vetrič in senca, kot pa topel objem. Dolgo let je trajalo, preden se je popolnoma izgubila ter uničila čarobne klekeljne. Če bi jaz imela magično moč, je ne bi zamenjala za nobenega fanta. Preveč so dolgočasni. Rajši bi se igrala z mojim maltežančkom Gulliverjem. In če bi res imela supermoč, bi rada razumela živali in one mene. Potem pa imaš res nekaj skupnega z Ivanko. Tudi ona se je rada družila z živalmi in drugimi mističnimi biti, ki so takrat prihajali v človeški svet. Kdo je Ivanka? Ivanka je bila najmlajša hči. Ona še ni razumela sveta. Klekljanje je vzela kot igro in veselje. Bila je žalostna ob izgubi starejših sester in se je velikokrat umaknila v naravo. Srečala je bele krivopetke, ki so živele globoko v hribih, skrite pred človeškimi očmi. Zaradi njenega znanja, nežnosti in čarobne moči klekljev so jo odpeljale v svoj svet, kjer je z njimi živela dolga leta. Vile so jo naučile skrivnosti narave, ona pa je razvila nove tehnike klekljanja ter odkrivala lažje in tanjše materiale. Učila se je vzorcev in harmonij narave ter jih vpela v svoje papirce. Vsak večer so se družile, prepevale in plesale. Živele so v raju. Kljub temu pa se Ivanka po vseh teh letih še vedno ni počutila kot doma. Vedela je, da bi si njena mama želela drugače. Glavno vilo je vprašala, če se lahko vrne v svoj svet. Krivopetke niso bile za to, saj je deklica za njih v preteklih letih ustvarila veliko dobrega. Od toplih čipkastih odej in blazinic do dolgih in širokih platen, ki so se prepletala po njihovih bivališčih. Glavna vila se je odločila, da se deklica lahko vrne, če opravi preizkus. S tem bo dokazala, da ji lahko zaupajo in bo vse znanje o naravi in moči skupnosti pravilno uporabljala v svetu ljudi. Naročila je izdelavo vilinske halje, ki bo v vročih dnevih telo kraljice hladila, ob mrzlih nočeh pa grela in prav tako kot vile ne sme biti vidna človeškemu očesu. Ivanke pa to ni ustavilo. Po noči, ko so vile zaspale, je vsak iz glave odstrigla šopek las. Navila jih je na klekeljne in začela ustvarjati čipko. Strukture in vzorci so spominjali na struge rek, ki se vijajo okoli hribov.
Med njimi so bile vpletene ribice, ki so se združevale v obliko zvezd. V 7 dneh je Ivanka sklekljala vilinsko haljo. Čipka je bila tako bela in svetla, da je podnevi vpijala svetlobo in toploto, ponoč pa je to izžarevala. Kraljica je bila zelo zadovoljna z izdelkom in presenečena nad iznajdljivostjo Ivanke. Dovolila ji je, da se vrne v Idrijo, le čarobne klekeljne mora pustiti pri njih. Ivanka se s tem sicer ni strinjala, a želela je domov. Brezklekeljno se je vrnila v Idrijo. Tu je delila znanje, ki ga je pridobila od krivopetk. Čipko je razvila v povsem novo smer, a zaradi nje je upanje ponovno dobilo veliko mladih klekljarc. Poskrbela je, da so čipke postale znane po deželah naokoli. Sčasoma je idrijska čipka postala simbol naše ustvarjalnosti. Kasneje je Ivanka ustanovila čipkarsko šolo, katero je obiskovalo mnogo klekljaric in katera slovi še danes. Veš, Ivanka žal ni imela otrok. Njena ljubezen so bile čipke. In ob prezgodnji smrti je vse zapustila svojim učenkam. Med njimi je bila tudi moja mama, tvoja prababica. Moje prababi, Nona, če je vse to res, a so to potem tisti magični klekeljni? Ne, žal ne. Je pa tale čipka prav čarobna, se ti ne zdi? A ti je tvoja mama kdaj povedala, kaj se je zgodilo s tistimi klekeljni? Jih je ona dobila? Spadali so v vilinski svet, ne naš. Nam pa je ostalo znanje in čipka, v kateri se skriva posebna moč. Ampak kakšna, boš morala ugotoviti sama. Veš, Nona, naslednjič, ko pridem k tebi, me boš naučila klekljati. Kakor jaz sebe poznam, mislim, da bom jaz boljša od Ivanke. O, draga moja, se že veselim tvojih podvigov. A veš, koliko te imam rada. Jaz tudi tebe, Nona. Ampak zdaj je čas, da greš domov. Mama te verjetno že čaka. Ok, Nona. Čau. Čau. Ana! Ana! Kje si bila? A veš, koliko smo te iskali? Pri Noni sem bila. Ljubica, se jaz jo tudi pogrešam, sem ne smeš karit. Jaz sem mislila, da si šla, ko so se skregale. Ne, Nona mi je povedala zgodbo o čarobnih klekeljnih in kako je čipka rešila očeta, potem, ko ga je pojedla kača. Sploh nimajo časa za tole, že tak ali tak sva pozni, ti sem pet v avto. Jaz grem sem nekaj iskat v sobo od None, pridni ščisti, okej? Ej, oprosti, ker so se prej skregale zaradi klekljanja. Čeprav smo vedeli, kaj čaka Nono, nas je vse glih presenetilo. Ampak moraš razumeti, da je imela težko življenje. Zdaj je pa na zaslužnem početku. Pa še nekaj moraš videti, da klekljanje je bilo velik del Noninega življenja. In je prinašal sam veselje pa ljubezen. Važno je, da pa Nonine zgodbe živijo v mojih in v tvojih.
spominih. Pa še nekaj sem našla pri Noni. Jaz vem, da bi ona rada, da imaš ti to. Ne pozna smeha, ki mu solza ne sledi, dneva, ki je lažji od noči. Njen utrip se redko umiri, nima mej, ne ve še kam beži, a gre naprej. Spet v lupu je ta prej ali slej, če je nesreča orul,